Bil je splošen pregled leta. Zdaj izpostaviti je mogoče njegov poziv k temu, da predsedniki vlad doma govorijo o domačih parlamentih, podobno kot obljubljajo v Evropskem parlamentu. To mislim tudi hromi Evropo pri skupnih odločitvah. Sicer pa pozivi skupni zunanji politiki, vojaški politiki, tako da veliko novih podatkov. Povejte mi, nekako begunska kriza, tudi Slovenija je na tej tako imenovani balkanski, begunski, migrantski poti. Nekako se pozvolje, nekako je povedal, da bo Evropa padla na temu, če ne bo neke skupne politike oblikovane. Pa tudi nekako se postavil na stran tistih držav, ki so nekako bolj prijazni do nastanitve beguncev, nekako nasproti višegrajski skupini. V svojem govoru je zelo jasno pokazal in nakazal k večji krepitvi varnosti nacionalnih meja, tudi napotitvi novih ljudi, ki bi naj bili za to zadolženi v Bolgariji. Na drugi strani pa zelo jasen poziv k večji solidarnosti. Mislim, da se bo znotraj Evropske unije ta stvar relativno dobro spremenila in šla v pravo smer, koliko bodo begunski tokovi kontrolirani, da ne bo več nekontroliranih pritokov tokov in takrat je pričakovati večjo solidarnost. In te večje solidarnosti, ki tudi sam podpiram, je pozornost izpotrebno. Kaj pa recimo menite o oblikovanju skupne vojske? Jaz dosti bolj podpiram tisti predlog, ki mislim tudi nam Slovencem bližje o ekipi 100 000 ljudi, ki bi bili na pomoč v solidarnostnih akcijah, komplementarnih nesrečah in Slovenci imamo že več kot 100 000 gasilcev in tu lahko Slovenija dosti več pripomore kot pri vojski. Evropska vojska pa zagotovo bo še v nadaljevanju in da naša varnostna politika odvisna tudi od zveze NATO, sicer pa bomo tudi v državah morali najbrž več sredstev namenjati v vojski, kajti ta mir ne bo tako samoumeven kot je bil v preteklosti. Najlepše.